Gospod minister Vrtovec, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Kot eden izmed prvih ukrepov, ki ste ga sprejeli kot minister za infrastrukturo v času te pravzaprav korona krize, je bilo znižanje elektrike za gospodinstva. Zakaj se vam je to zdel v tistem trenutku ukrep, ki je nujen? To je bil najhitrejši ukrep, da smo samo malce začeli blažiti krizo. Namreč ljudje so zaradi drugih ukrepov bili primorani biti doma. Se pravi, več so tudi porabili električne energije in posledično bi bili računi položnice elektrike dražje. Ne? Zato smo mi takoj sprejeli ukrep, vlade sem predlagal sprejem odloka, da se odpove določeni dejatvi. Ter na drugi strani smo z agencijo za energijo sprejeli ukrep, da se elektrodistributerji odpovejo delu omrežnine. No, in pripeljalo do tega, da so položnice za elektriko kar cenejše, znatno cenejše, zdaj je relativno, ne moramo primerjati napram položnici preteklega meseca, ampak napram tega, koliko smo ta mesec porabili. In ker so ljudje večinoma porabili več, ker so bili doma, se to seveda pozna. Če tega ukrepa ne bi sprejeli, bi ljudje plačali več elektrike. Zdaj torej ta račun za elektriko ni bil tako visok kot v običajnih cenah, če bi porabili tolikšno količino? Tako je. Če mi tega ukrepa ne bi sprejeli, potem bi ljudje plačali približno 27% več, kot pa so plačali. Tudi področje javnega prevoza, nekako spada pod vaš resor, to je precej ohromilo Slovenijo. Držim. Veste, to je bil drugi dan mojega mandata. V tistem valu, ko smo videli situacijo, porast število, na novo število obolelih, s koronavirusom smo morali sprejeti tudi težke odločitve. In ena izmed težjih odločitev, vsaj pri meni, je bila ta, da prekinemo z izvajanji potniškega prometa. In bili smo pri tem uspešni. Vem, da je težko, da ljudje niso tako več mobilni med kraji, pa znotraj mest in tako naprej. Ampak je bil to nujen ukrep, da smo zajezili širjenje koronavirusa. Danes žanimo te rezultate. Ni še konec, ampak ravno tako tankočutni moramo biti tudi sedaj, ko te ukrepe sproščamo. Vsak dan želim prisluhniti medicinski stroki, kaj oni menijo, kdaj bi bilo potrebno sprostiti tudi javni potniški promet. In takrat, ko bo medicinska stroka sporočila, da lahko se gremo, da lahko sprostimo medkrajevni potniški promet pa znotraj mesta, kad bomo to tudi storili. Opozarjam pa, da zagotovo z določenimi dodatnim protokolom, bodi si bo šlo za tretjinsko polnjenje mest na avtobusih, vlakih, točno označeni sedeži, kje ljudje lahko sedijo, koliko je distanca med sedeži, kjer ljudje sedijo in tako naprej. Se pravi, določen protokol bo moral veljati. Je že kaj znanega, kdaj bodo vsaj napovedani ti ukrepi sproščanja postopnega javnega prometa? Vede, veliko bo odvisno od te študije, ki se sedaj izvaja, ko so ljudje, naključni ljudje povabljeni k tem, da se testirajo. Pravi, da vidimo, koliko je kakšna priključnost in koliko ljudi je dejansko obolelih. Takrat mislim, da bo tudi medicinska stroka nam približno sporočila, kako naj se določeni ukrepi sproščajo. Sam ne želim napovedovati in dajati lažnih obljub. So se pa vendarle sprostili vsaj tehnični pregledi za zdaj. Kako ste zadovoljni s temi prvimi dnevi, ko je spet možno opraviti tehnični pregled? Vete, mi smo imeli zaradi enega meseca izostanka pri upravljanju tehničnih pregledov za vse skupaj, plus to, kar sedaj prihaja avtomobilov, za okrog 400 tisoč vozil. Torej. In to je bilo, postajalo je lahko tudi nevarno za druge udeležence v prometu, kajti nekdo, ki nima, na primer, 2 meseca upravljanja tehničnega pregleda, je vprašljivost lahko izpravnost avtomobila upravičena. In dejansko smo mi bili primorani ta ukrep sprostiti v skladu s protokolom, ki ga je objavil NIJZ, se pravi Nacionalni inštitut za javno zdravje, in v skladu s tem protokolom se tudi tehnični pregledi izvajajo. In vse poteka normalno, vse poteka v skladu s predpisi, tako da imamo danes v prometu izpravne avtomobile. Tistim, ki je vozniško, zelo tistim, ki je prometno dovoljenje poteklo, pa tudi registracija spravljena, do sprejetega ukrepa, se jim pa podaljšuje do 19.6. Se pravi,
tukaj smo šli na sprot, je vlada šla voznikom, zaradi tega, da ne bi bilo danes takih gneč na tehničnih pregledih. So gneče, seveda, zaradi vseh protokolov, ampak gre za varnost tudi. In zaenkrat imamo občutek, oziroma tudi ljudje sporočajo, da se tehnični pregledi izvajajo nemoteno. Na cestah je občutno manj avtomobilov, občutno manj vozil, to se predvsem pozna tudi na avtocestnem križu. Vi ste zanimivo pozvali DARS najprej v tem času, torej ko ni tolikšnega prometa, poskuša opraviti čim več vzdrževalnih del na avtocestnem križu, da ne bi to počel takrat, ko bo zopet več vozil na cestah. Kako uspešni ste bili pri tem? Zelo uspešen, kaj ti danes, oziroma pretekli teden, se je na avtocestnem križu opravljalo za še enkrat več del, kot pa v enakom obdobju lani. Torej, kar je DARS lahko naredil, bodi si je šlo tukaj za manjša popravila, vzdrževalna dela, ali pa vse, kar je bilo izven lahko javnega naročila, je DARS pohitril te postopke in začel izvajati dela prej. Pravi, kar je bilo v naši moči. Tako da veliko je bilo privarčevanih ur čakanja v kolonah gneči, torej prišparanih veliko živcev tudi voznikom, ki bi sicer v poletnih mesecih čakali. Veliko dela je bilo sedaj opravljeno, jaz tudi apeliram na DARS in ostale, da sedaj opravljajo dela na cestah, ko še vedno ni prometa. Raje kot pa potem v jesenskih mesecih. Po drugi strani pa se s tem nekako vsaj delno nudi tudi podpora gradbenemu sektorju, torej da kljub času krize ima delo, da gradbeni delavci lahko hodijo v službi in opravljajo svoje delo. To je nujno zaradi tega, ker je recimo, da gradbeništvo po mnenju nekaterih ekonomistov je eden izmed močnejših multiplikatorjev. Se pravi, gradbeništvo ima močno še ostalo zaledje oziroma vplive na razvoj ekonomije in gospodarstva. Torej, razvoj investicij ali pa to, da damo novim investicijam ravno sedaj priložnost, je ena nujna stvar. Ne? In tukaj recimo tudi z ministrom Vizjakom, ki je minister za okolje in prostor in ima v tem delu pomembno vlogo, veliko govorimo o tem, da je potrebno ravno sedaj zagnati, močneje zagnati investicijski tok, da projekti, ki so ready to go, se morajo začeti nemudoma izvajati. Zlasti govorimo o projektih, ki stojijo zaradi različnih okoljevarstvenih dovoljenj, imamo pa naprimer že izbrane izvajalce gradbenih del, primer vozlišče Pragersko, tretja razvojna os in tako dalje. Pa te projekti so pripravljeni in se morajo začeti izvajati. Če stojijo, potem stoji tudi denar, kar je škoda. Kajti, če kdaj potem danes potrebujemo nove investicije in zagon investicij. Kako blizu so tisti prvi projekti, ti večji, ki bi se lahko pričeli? Je veliko je odvisno od okoljevarstvenih dovoljenj. Približno za 800 milijonov investicij je pripravljenih. Stojijo pa zaradi tega, ker je ali bodo si Natura 2000 ali pa kakšna žival, ki je živi, ker ne bi smela tam živeti in potem investicije stojijo. In tak primer je, naprimer, ravno danes smo obiskali elektrarne na spodni Savi, kjer je planirana gradnja, že izbrani izvajalec za gradnjo mokrice, ne? Ampak projekt stoji zaradi okoljevarstvenih dovoljenj. Torej, to so to vrstne prakse v Sloveniji, ki se potem vlečijo leta in leta, ampak izgubljamo pa na ten račun čas pa je denar. Ne? Ampak tukaj je pripravi tudi zakonodaja, ki je del COVID-a, COVID-ena, popravkov, ki bi lahko te postopke hitri. Kakšne sicer menite, da bi lahko bile dolgoročnejše posledice te krize, ki jo doživljamo, tega zastoja gospodarstva, predvsem za področje, ki ga pokrivate, torej za infrastrukturo? Bo v prihodnje manj gradbenih projektov, jih bo več, oziroma bodo kaj ti drugačni? Vete, vsekakor je ta kriza, ki prihaja, je zelo neobičajna, oziroma imamo na primer banke, ki imajo dovolj denarja, da financirajo gospodarstvo, gradbeništvo, recimo, ne? Na drugi strani pa imamo pred seboj določeno vire ravno zaradi vseh ukrepov, ki jih moramo sprejemati. Naprimer, težave so materiali, ki prihajajo naprimer iz drugih držav v Slovenijo, bodi se to železo, beton in tako naprej. Ne? Ampak pa tudi ostale nabavne verige. Ampak danes je pa treba razmišljati o tem, kaj bo počeli jutri. Torej, kriza je tudi hkrati priložnost za to, da določene prakse opustimo in začnemo z novimi praksami, ki so hitrejše, bolj ekonomične. Tukaj govorimo o digitalizaciji, naprimer.
po nastavitvi postopkov. Po nastavitvi postopkov pridobivanja gradbenih dovoljenj. Postopki se pri nas vlečijo po več let in jaz tega si ne morem dovoliti niti razumeti, da je lahko kaj takega mogoče. Torej, mislim, da bo ta kriza za vse nas neko tudi izkustvo, da lahko delamo celo drugače in da vsaka kriza oziroma obdobje po krizi tudi priložnost. Kakšni projekti se kaj pripravljajo oziroma se obetajo za naš severovzhodni del Slovenije? Zdaj, gor smo že obiskali Maribor, prenovo železniške postaje, tam je potrebno prenoviti tudi celotno železniško povezavo proti Šentilju. Imamo na črtu, teda, ker ta proga bo sedaj zelo obremenjena tudi zaradi zapore karavanškega predora, ki se bo sedaj gradil, torej za ves mednarodni promet. Gre za močno prometno žilo in ta del je zelo pomemben, tudi razvoj železniške infrastrukture v vašem delu. Je pa zlasti Prekmurje lahko ena izmed priložnosti logistične dejavnosti. Mi smo transportna država, poteka močan koridor čez naše ozemlje, križišče različnih poti in na primer, da tam okrog Beletincev pa tako naprej je potencial tudi za razvoj logistične dejavnosti. Mi bi lahko to naredili kot pomemben projekt, se pravi logistika za zaledne države. Glede na to, kako poteka in kako močna logistična tekma, je to ena izmed priložnosti za pač Prekmurje in Pomursko regijo. Drugače pa posebnih dejavnosti ni. Omenil bi morda daljnovod proti Madžarski, ki se tudi vleče pridobivanje okoljevarstvenih dovoljenj zaradi 6 km daljnovoda, zaradi Nature 2000, ampak to so take stvari, ki jih upam, da bomo v doglednem času, bodi si mesec, dva, spremenili, da bomo končno lahko prišli do pravnomočnosti gradbenih dovoljenj in začetka gradnje. Prve tedne vašega ministrovanja je zagotovo zaznamovala ta korona kriza, pa vendarle kaj pričakujete za prihodnje tedne mesece, kdaj bi se lahko zadeve umirjale, pa da bi si lahko mogoče znova malo bolj lotili tiste agende, ki ste si zagotovo zadali ob prevzemu ministrovanja, ker za to verjetno zdaj ni bilo toliko časa, kot bi si želeli. Seveda, agendo smo nekako prilagajali aktualne situacije. Jaz si želim, da bi bilo te krize čim prej konec. Gre nam dobro. Gre nam dobro tako, ker se državljani držimo ukrepov in sem tukaj pozitivno naravan do naših ljudi in hvala vsem, ki sedaj spremljajo najin pogovor. Je pa potrebno še malce stisniti, da se ne bi potem lahko ta kriza ponovila, se pravi, da ne bi število obolelih potem skokovito narastlo. Nikoli več ne bo tako, kot je bilo, to zagotovo. Ampak verjamem, da bomo skupaj uspeli, da se dobro držimo, da se državljanke državljani dobro držimo vsi skupaj ukrepov in zaradi tega so tudi rezultati takšni, kot so. To je skupen uspeh. Tudi, če pa pogledamo gospodarstvo, gospodarske aktivnosti so kar močne kljub samo. Bo pa to krevanje kar dolgotrajno. Spravi, nič ne bo jutri, ampak bo potrebno še naprej trdo garati. Želim pa si, da bi lahko čim prej začeli mi s tekočim delom, ki nas čaka in tukaj resnično povem, da izzivi na mojem resorju, na Ministrstvu za infrastrukturo so izjemni in dobri, lepi projekti, ki bi pomenili, če jih izpeljamo, boljše življenje državljank. Naj bo to primeren zaključek na enega pogovora. Gospod minister, najlepša hvala in lep pozdrav. Hvala tudi vam in lep pozdrav v severovzhodni del Slovenije.